Zdravo, moje ime je Ana, prihajam iz Maribora, stara sem 27 let. Delo dostavljalke me zanima, sploh zato, ker se dosti naročam pri Voltu in tudi Glovotu, tako da sem se želela tudi sama preizkusiti v tem poklicu. Sicer imam svoje kolo, relativno sem fizično pripravljena, bi pa tudi kdaj pa kdaj dostavljala z avtom. Danes je prvi dan, ko grem voziti za Volt. Ura je malo čez pol devet, ob devetih bom začela voziti. Počutim se ok, spala sem sicer bolj malo, ob petih sem se že zbudila, tako kot pred vsako novo službo. Sicer se počutim spočito. Še eno ulico više. Ura je zdaj skoraj pol tri, zaslužila sem do zdaj 16 evrov pa 6 centov. Celi dan piše, da je zatišje, tako da ni nekega, sploh ni nekih naročil. Bila sem že v Melju dvakrat, potem na Pobrežju, iz Evroparka sem šla potem do dijaškega doma, tako da nekaj dostav je sicer bilo, ampak ja, danes je lep dan, tako da očitno ne bo kaj dosti. Sem zmatrana zelo, je res sicer, da nisem zdaj vrhunsko fizično pripravljena, da verjamem, da dostavljalci, ki dalj časa dostavljajo, pa so v boljši formi. To absolutno, ampak niti ne bi rekla, da je to forma toliko problem, kot pa to, da so nerealne ocene, koliko časa ti rabiš s kolesom do točke, od točke A do točke B, ker ti tudi recimo piše v sistemu noter, kdaj restauracija pripravi, pa potem tudi kdaj bi mogel ti stranke dostaviti. Recimo do dijaškega doma sem 12 minut zamujala, zato ker pač je bilo nerealno iz Melja, bi mogla priti v 7 minutah do Evroparka s tem, da vemo, da je zmes polno semaforjev in če pač upoštevaš pravila, potem pač stojiš na semaforjih in ni realen čas to. Isto pol nazaj, tudi moraš iti okoli, da prideš sploh lahko do dijaškega doma, ko je tam pri psihiatrični. Tudi ne moreš kar nekaj direktno iti. Tako da prometnih prekrškov sem ogromno naredila. Zjutraj so mi poslali, da imamo 40 centov dodatka na dostavo, mislim, da na 1,6 km. Ob 12. sem se prijavila, pisalo je živahno, tako ob 11. sem začela gledati na aplikacijo, je pisalo živahno, to pomeni, da je bilo dosti naročil. Sem se prijavila in tako dobila naročilo in sem potem peljala dvojno naročilo dejansko iz Baščaršje, najprej do Tabora, potem pa dalje do Teznega. In potem na Teznem mi je spet zapiskalo, za Tezno sem dobila 2 evra dodatka, na Teznem je spet zapiskalo, da bi mogla biti v Ankori čez 9 minut. Teda tu sem pol vrnila na prvo naročilo, pač sem počakala, da je odpiskalo te 60 sekund, pa da so mi potem dali neko novo. Ampak glavnem razumem, zakaj dostavljalci, zakaj se jim ne splača voziti tak dalje, zato ker tudi če je 2 evra zraven, se pravi, da dobiš 5 evrov pa 10, pa recimo v mojem primeru, ker je bilo še 40 centov dodatka, je to 5,50 € na dostavo. V tem času, ko sem se jaz vozila do Teznega, bi lahko že vse 3-4 dostave mogoče v centru sprejela. Drugače, utrujena sem kar, ni deževalo je zjutraj, ne tak fejst sicer. Malo, čisto malo mi je to premočilo pri ramah, ampak nič kaj hujšega. Zelo uporabna je ta guma za čevlje, ker mi je dejansko ni čisto nič premočilo. Zdaj sem imela dvojno naročilo, pač prvo, ker je živahno, gužba je, teda sem Bašači prevzela dve, pa sem peljala sem tu čisto do Tabora. Zdaj pa moram iti do tam bližino Monaxa. Dežuje, zaenkrat še mi ni premočilo.
to tudi vredno dela trenutno, ampak sem niti nisem eno uro še tu. Sicer pa zginila mi je ključavnica, tako da ne vem, ali mi je kam padla na tla, mi jo je kdo vzel, ne vem. Se pravi, ta ključavnica je bila vredna 7 evrov, tako da to, ne, če odbijemo od zaslužka, ker ne, mi je doben ne bo tega pokril, smo pol že na malo slabšem zaslužku kot sicer. Pa še nekaj. Če moraš se voziti 10. na stropje gor pa dol, pa veš, da imaš spodaj odklenjeno kolo, ki je po možnosti malo več vredno kot je moje, je to kar zamudno. Tako da na srečo večina strank pride čakati dol, ampak to, da se ponuja dostava do vrat, bi moglo biti pol vse več plačano, ker gre preveč časa za to. Ok, ker sem včeraj ugotovila, da nijem toliko kondicije, da bi toliko ur v kosu vozila, sem si danes razdelila na dva dela, tako da grem zdaj spet voziti. Prej sem prišla na 3:30, zdaj pa je ura 5:06, tako da ob 6:00 bom štartala. Zdaj že skoraj 20 minutami sem se prijavila, je bilo tak najprej stanje normalno, zdaj se je vklopila na zatišje, tako da zdaj čakam tu, da ne bom na dežju zunaj stala na nove naloge. Mom dade še drugače skiro. Prej sem imela težave z Googlom. Prednosti vožnje z avtom so to, da je dosti bolj udobno. Minus je to, da nimaš kaj avta kdaj pustiti. Pa recimo tako, kot smo zdaj tu imeli, da se v neke hribe voziš, bogu za hrbtom, pa smo pravi, da je to Maribor še. Ampak sicer pa je, zdaj recimo sem bom prej verjetno v restauraciji, kot bi bila, če bi bila s kolesom. Samo pol imam spet kam avto dati, da čas, ko čakam. Tako da to je hkrati vredo, hkrati pa slabo, ne? Ker se ne moraš iskati nek parkinga, pa sva nekaj, kjer je dovoljeno z dostavo. Zdaj smo tu pri Brosis, ker nijem kje parkirati, te bom prosila, da če pride redar, prestaviš avto. Mi je isto rekel zadnjič en dostavljalec, ko sem se z njim vodila. Da, hvala lepa za čuvanje. Tretji dan in zadnji dan dostavljanje je za mano. Danes sem bila z avtom. Bilo je bistveno manj naporno, kot pa s kolesom. Tudi zdaj sem tak, da lahko grem še kaj drugega početi, čeprav sem delala okvirno 7 ur. Vozila sem sicer na daljše razdalje, naredila sem več kot 100 km po mesto, ampak vseeno zaslužek pa ni zdaj tak hudo višji, sploh zato, ker z avtom krožiš dosti po mesto in s tem nabiraš kilometre, posledično tudi trošiš bencin. Je pa problem s parkiranjem, seveda, ne. Kje boš parkiral, kje boš pustil avto, tak da pa tudi ne verjamem, da se to dolgoročno splača voziti z avtom, ker je preveč stroškov in z avtom, registracijo in popravili in vsem in še kaznimi za parkiranje. Zelo malo je prostorov za dostave, tak da si dostikrat pač primoran narediti prekršek. Eno naročilo sem mogla prekiniti, čeprav sem bila zelo blizu Mercator centra, je bila na Ljubljanski taka gužva, da glede na to, da je naročilo že čakalo 3 minute, se mi enostavno ni dalo iti noter, pa potem stati v gneči, ker če si s kolesom vseeno greš mimo te vrste, tu pa bi potem mogla predolgo čakati. Potem sem imela eno naročilo, ki je sicer stalo že 17 minut, ampak ker sem videla, da je to iz trgovine za živali, da je pač pasja hrana, sem šla dvigniti, ker 15 kil pasje hrane nekako s kolesom ne moreš dostaviti, da je zato verjetno zamujalo. Eno dostavo sem začela v centru, pa sem mogla iti preko Starega mosta pa proti Taboru. Pa je pisalo 6 minut, ampak pač, ker se je zabasalo, ker je bila ura malo čez 3, je sem rabila recimo 15 minut. Kako je bilo dostavljati v dežjo?
koliko sem zaslužila, koliko prekolesarila in kaj sem še doživela, si lahko preberete v večerovi prilogi v soboto ali pa na spletnem večeru. Jaz sem s tem svojo kariero dostavljalke zaključila. Verjamem pa, da tisti, ki so se za njo odločili, potrebujejo boljše pogoje dela,